Vlog številka 3. Kratek disclaimer na začetku. Dopušča možnost, da je tole ena navadna izguba dragocenega časa namenjenega masturbaciji, ampak vendarle, petek je dan za vlog. Doživite dogodivščino zdaj. Kredit za aktivne dobite takoj, vračate ga lahko do 5 let. Torej, to je reklama, kjer vidimo, da banka spodbuja mlade, da si vzamejo kredit, grejo na dopust in potem lahko 5 let vračajo ta kredit. Super, pač imamo se fajn, jolo, pa bomo pa že nekako to rešili. Jaz mislim, da to ni toliko cool in da če smo se kot družba že odločili, da mladim ni cool prodajati alkohola pa cigaretov recimo, ker jih delajo odvisne, po mojem, da tudi ni cool, da banke lahko na ta način mlade dobijo v svoje kremple. Problem je v tem, v glavnem od vseh, ali pa v zahodnem svetu, pač v Afriki, po mojem ni tak problem, da folk, kolikorkoli že zasluži, porabi več, da pa lahko porabi več, se zadolžuje in ko je enkrat dovolj zadolžen, ga je strah za službo in začne blkane sam še kimat v službi. Strah te rata za svoj zaslužek in rataš odvisen najprej od banke in seveda posledično od delodajalca, ker če pa slučajno ne odplačuješ dolgov, pa ponovat zgubiš vse. Don't worry, banke znajo napram malemu človeku, sleherniku, biti zelo dosledne. Kaj pa prostar, kako se bodo pa drugačno učili, da to ni dober? Ok, prostark, ampak dajmo pa imeti prostark za vse. Dajmo imeti in alkohol, in cigarete, dajmo vse droge legalizirati, dajmo vas z doping legalizirati in tako naprej. Ena ideja za banke, če rabite nekako pridobiti komitente, pridobiti zveste komitente, pridobiti hvaležne komitente, izkoriste vas vso to moč mišice, ki jih imate za izterjavo svojih malih dolžnikov, in pomagajte recimo, da temu novemu rodu podjetnikov, tako imenovanim prekercom, izterjati vse njihove neplačene račune. Jaz sem prepričan, da una banka, ki bo to začela delati, da bo imela najbolj zveste in zmer več v komitentu. Zaston. Ta nasvet naj bo zaston.